Dober dan. Moje ime je Oto Grdina in vas lepo pozdravljam v imenu Zavoda OPRO, pa tudi Ljubljanske podružnice Univerza Sigmunda Freuda z Dunaja, ki so organizator današnjega dogodka. Najprej me veseli, da se vidimo v tako velikem številu. Današnji dogodek mi je še posebno pri srcu in sicer iz dveh razlogov. Prvi je ta, ker se dotika razvojnega potenciala in dobrega staranja, teme, ki mi je zelo blizu in o kateri govori tale knjiga o gerotranscendenci, teoriji o razvojnem dobrem staranju. Mogoče glede tega še eno obvestilo. Okrog potuje prezenčna lista, zadnji stolpec v prezenčni listi je namenjen vam. Če želite, lahko kot gosti današnjega dogodka knjigo naročite z 25% popustom, se pravi, če to odkljukate na prezenčni listi, vam bomo po mailu poslali popolnoma neobvezujočo ponudbo s popustom za knjigo, ki jo potem dobite po pošti na dom. Sicer pa, drug razlog, ta knjiga Larsa Torstama mi je pravzaprav odprla oči o starosti in staranju in je bila tudi eden od vzrokov, zakaj sem se začel v tej temi pred približno 10 leti tako zelo posvečati. In ni naključno, da je tudi ta knjiga prva knjiga, ki smo jo v Zavodu OPRO prevedli v slovenščino in kot naš zavod tudi izdali. Drugi razlog za veselje in navdušenost je pa moj današnji gost, Miran Možina, s katerim tudi že vrsto let sodelujeva. Spomnim se mojih prvih pogovorov z njim še v kontekstu mojega magistrskega študija, ko mi je pomagal z določenimi vprašanji in ki je prav tako velik navdušenec nad dobrim staranjem in gerotranscendenco, kot sem sam. Miran, dobrodošel. Za ostale, ki ga morda ne poznate, magister Miran Možina je doktor medicine, psihiater in psihoterapevt, direktor Ljubljanske podružnice Univerze Sigmunda Freuda z Dunaja, urednik slovenske revije za psihoterapijo Kairos, ki je tukaj, predavatelj, supervizor, pisec številnih člankov in knjig, tudi z področja starosti jih je kar nekaj, pri katerih pa ne izhaja le iz poglobljenega teoretskega znanja, ampak tudi iz praktičnih izkušenj, se je več let vodil psihiatrično ambulanto v domu za starejše občane. Izhodišče današnjega pogovora je, da so politike, programi in strategije za dolgoživo družbo utemeljene na politikah namenjene podaljševanju delovne aktivnosti, samostojnem varnem življenju, večji povezanosti med generacijami, doseganju večje vključenosti v družbo in hkratnem preprečevanju diskriminacije in na okolju prilagojenem za samostojno bivanje doma do čim višje starosti. Z drugimi besedami, politike, programi in strategije dolgoživosti se v Sloveniji opirajo predvsem na teorije dejavnosti, za katero pa pogosto leži ekonomski motiv tudi po zmanjševanju stroškov za oskrbo starajoče se populacije. Sama teorija je pravzaprav nastala že v 60-ih letih prejšnjega stoletja. Njena osnovna premisa je bila, da so bolj dejavni posamezniki tudi bolj zadovoljni z življenjem in danes se večina pravzaprav politik, programov in strategij, ki so na voljo za razumevanje staranja in spoprijemanja z vse večjim pritiskom na skrb za stare, še vedno utemeljene na tej več kot pol stoletja stari teoriji. Kljub temu pa se zaradi vse večje raznolikosti življenjskih potekov in življenjskih slogov v starosti pravzaprav ugotavlja, da je treba družbene vloge, pravzaprav, ki jih imajo stari, to predvideva teorija, družbene vloge, ki jih imajo stari, pa se zgubijo v upokojitvi in se treba nadomestiti
z novimi, ob tem pa ohranjati čim boljšo telesno kondicijo, zdrav življenjski slog, se ukvarjati s prostovoljstvom, prosti čas zapolniti z raznimi dejavnostmi, neprestano razvijati veščine, na primer v povezavi z digitalnimi tehnologijami, obiskovati institucije, kot sta univerza za tretje življenjsko obdobje, modra fakulteta, uporabljati estetske in coaching storitve, pripomočke za ohranjanje mladostnega videza, nešteto krem proti gubam ter vitaminov in prehranskih dodatkov, ki nam bodo pomagali, da bomo produktivni še v poznih letih. Namenoma sem izbral izraz produktivni namesto dejavni, saj neoliberalna ideologija že od preloma tisočletja od upokojencev zahteva ne le, da se vključujejo v dejavnosti, ki jim pomagajo realizirati lastna stremljenja in se lotiti konjičkov, v katerih so že vrsto let sanjali, pa za njih niso imeli časa, temveč že svojo energijo in znanje porabijo za dejavnosti, ki ne koristijo le njim samim, temveč tudi družbi. Marsikateremu pripadniku srednjega razreda in srednjih let, ki je odraščal pod vplivom ameriške kulture, za katero je značilna protestantska delovna etika, se ne bo s tem zdelo nič dobro. Enako velja za večino socialnih gerontologov, ki bodo izogibanje boleznim in invalidnostim, ohranjanje visokega nivoja fizičnih in kognitivnih funkcij ter ohranjanje čim višje stopnje vključenosti v družbene in produktivne aktivnosti videli kot značilnosti uspešnega staranja. Z današnjim dogodkom pa želimo opustiti tudi na nekatere pasti tega generičnega predpisovanja dejavnosti in družabnosti v starosti, saj vrednote, ki poudarjajo neodvisnost in aktivnost, niso nujno vrednote vseh starih ljudi. Namesto tega smo prepričani, da bi morali v ospredje postaviti vprašanje, kako dobro starost vidijo in razumejo stari ljudje sami, saj bi lahko, če ne dopustimo avtentično in neprisiljeno staranje, nas lahko presenetijo z nadaljevanjem psihosocialnega razvoja v starosti, ki obsega preseganje družbenih omejitev in konvencij, premagovanje razvojnih kriz in doseganje vsakodnevne modrosti, kar pa lahko vse posameznikom omogoči, da občutijo novo povezanost s svetom okoli sebe, z vesoljem, drugačno opredelitev časa, prostora, življenja in smrti, ter novo dojemanje sebe in odnosov z drugimi. Pri tem je ključen poudarek, da moramo starost razumeti kot kvalitativno drugačno obdobje v primerjavi življenja srednjih let, kjer se pravzaprav razvijajo edinstvene priložnosti za razvoj. Gre za idejo, da sta smisel in naloga starosti povsem nekaj drugega, kot smisel in naloga srednjih let. In čeprav se to morda sliši zelo sodobno in avantgardno, je na to opozarjal že Jung, ki je verjel, da se razvijamo in rastemo vse življenje. Pa bi morda tukaj začel današnji pogovor. Torej, zdi se, da v današnji družbi obstajata dva nasprotujoča si pogleda na starost. En je pogled, lahko bi rekli, zornega kota kontinuitete, ki starost in staranje vidi kot nadaljevanje enakega ob spremljavi postopnega pešanja, in pogled zornega kota razvoja, ki starost in staranje razume kot nadaljevanje pozitivnega razvoja identitete in kot neke priložnosti za bolj avtentično življenje. Kam bi rekli, da se danes nagiba sodobna psihoanaliza in mogoče na katero stran se nagibate sami? Hvala za tako lep uvod. Mogoče najprej malo osebni začetek, ker se mi zdi, da tema smrti, ker trepetam ob tej temi, se rekel, pa kako, da sem tako z lahkoto tole obljubil, da bi skoraj lažje govoril o spolnosti, ki je tudi težka tema, ta je pa še težja, se mi zdi. Tako da ja, ker sem malo v zadregi, malo imam treme, ker sam vidim, kako, kadar se poskušam tej temi približati, kako se izmika, lepo se sliši vse to, kar si povedal, absolutno racionalno sem na tej strani, da je to še lahko staranje in starostno obdobje nekega razvoja, nedvomno. Sam se pa seveda ob tem večkrat sprašujem, ali je to mogoče vsem tudi zame en način malo samo prevare, da si olajšujem
malo poskušam ulepšati to, kjer sem že in kar me še čaka. Torej, če pogledam tako iskreno, eno je to racionalno znanje, drugo je pa to, ko čutimo, to, kaj pomeni biti. Ker zdaj, recimo, pri tej razmišljanju o staranju in si rekel, na eni strani je to delovanje, učinkovitost, funkcionalnost. In tukaj smo zelo spodbujeni, da bomo biti čim dlje funkcionalni. Odgovor pa ne bi bil, da negujemo to biti. Pa sem se zdaj vprašal, ker sem te poslušal, kakšna izkušnja imam jaz s trenutki, ko sem res bil slečen, če tako rečem, tega delovanja in sem samo bil. To so bili večkrat trenutki v mojem življenju, ki so bili skrajno težki, recimo v kakšnih takih polomih, krizah, ki sem jih imel. Je bilo živeti, pristati v tem samo biti, ker nisem enostavno mogel funkcionirati, zdaj sem si bolniško, nisem mogel v službo hoditi. Se je vleklo kot večnost, sekunde včasih, tudi po noči, ko nisem mogel spati. Tako da ni tako preprosto, zveni tako lepo, ja, negujmo biti, ampak je to zahteven projekt, še posebno takrat, ko na tej strani se soočamo z zahtevnimi občutki. Ko sem se sam vozil, sem tudi pomislil, kje naj začnem, da bo bolj osebno, pa bolj bova šla seveda tudi v te strokovne vidike, znanstvene raziskave in tako. Zdaj že skoraj 2 meseca, ko je bila ena taka prebojevalna izkušnja, se mi je zgodilo, kot bi Irvin Yalom rekel, da v vsakdanjem življenju se nam velikokrat zgodi, da nam smrt pride tako naproti, bolj ali manj, recimo mile oblike, kako nam pride naproti, recimo jesen, listje se suši in odpada in se zavemo, minevajo stvari. Zdaj v pomladi, ko se tako se razcveti, nimamo teh občutkov, ampak jeseni, potem ne bi prišla zima in tako. To je taka mila, mogoče prebojevalna izkušnja, kot bi rekel Yalom, da je smrt nekaj, kar ne moramo se izogniti temu. No, meni se pa pred 2 meseci to zgodilo, da zjutraj spim še tako, ponavadi se zbudem tam okoli 6:30 in ob 6 zazvoni zjutraj na vratih in vstanem in na vratih je sosedova hčerka, najstnica, vsa vznemirjena, v solzah, pravi, pridi pomagati, oče. Kaj pa je oče? Iztečem v pižami in v sosedovem stanovanju je bil sosed na stranišču, se je kolesestil in je tako, ker je bilo majhno stranišče, se je tako zataknil, da ni bilo možno vrat odpreti. No, potem sem nekako tista vrata razbil z enim kladvom, smo prišli noter. V tem času so že reševalci prišli, smo potem oživljali soseda, star je bil 52 let, to se pravi 15 let mlajši od mene. Kar ni seveda bil tudi podatek, da me to pretreslo. In že ko smo ga oživljali, se mi je zdelo, da se to ne bo dobro končalo. Potem so ga držali v umetni komi nekaj dni, v bolnici, potem je umrl. Kar 3 tedne moram reči, da sem bil kar močno pretresen nad tem. Nisem mogel, da se ne bi vsak dan, da mi ne bi se vračali te slike sosedov, ki nisva si bila zelo blizu, ampak bil en tak prijeten, prijazen odnos, 2 fajn otroka, tako, fajn ljudi. Tako da, ja, tukaj je recimo bila taka prebojevalna izkušnja in sem veliko potem, se mi je vrtelo vse te dni, a se zavedam, da je tako blizu lahko smrt, še posebno, če sem 15 let starejši.
jaz živim sam, recimo, bi se mi lahko zgodilo, da bi se tako onesvestil, kdo me bo pa našel. Tako da, in še posebno se mi zdi, da je zdaj zame tako delikatno obdobje, ker se res vidi, kako zori odločitev, da se bom upokojil naslednje leto, da je naslednje šolsko leto moje zadnje, kjer sem tako vpet. Vse to se je zdaj tako še bolj intenziviralo in zdaj občutki, ki so bili pri tem, pa niso lahki. Tako, tudi taki občutki, kakor da se bi moral, da mi je malo odveč vsa ta zdaj, druženja in obveznosti, z veliko se srečujem z ljudmi, kakor da ta potreba, da bi bil malo sam, in da nekaj, mogoče niti, da ne razmišljam nekaj globokega, ampak samo, da je ta mir, da ni skozi tega vrveža. Tako, to se mi je zdelo fajn poudariti, ker ko si rekel, da sem navdušenec nad tem pozitivnim staranjem, se mi zdi to tako močna beseda. Jaz bi rekel, da sem daleč od navdušenca, ampak poskušam nekako si pomagati malo s temi lepimi koncepti, transcendence, da mogoče me še kljub vsemu, kar bo težkega čakati, tudi še kaj lepega. No, zdaj pa to vprašanje, oprosti, malo sem moral, se mi zdi, da tema smrti govoriti o njej tako, mogoče je tebi lažje, ker si še malo bolj oddaljen. Ampak meni je res, ko veš, vsak dan je tu. Pa se mi je zelo važno, da to začnem. Drugače pa vprašanje je to, da gotovo, ja, se mi zdi, in sem tudi nabral kup navdihujočih avtorjev, modrosti v zvezi z staranjem, kako se bolj kvalitetno starati, recimo, in kako dobro umreti, je ogromno. Torej, jaz mislim, da skoraj nimamo več kaj novega ali zelo bistvenega povedati. Bolj je to vprašanje, kako bomo vso to modrost o kvalitetnem staranju pa dobrem umiranju mogoče uspeli uresničiti. To je velik izziv. In to mi pomaga gotovo, da sem z veseljem in z olajšanjem bral to knjigo Larsa Torstama. Seveda že prej druge avtorje, ki, predvsem Irvin Jalom, ki je v psihoterapevtskih krogih tako kot eksistencialist, zelo nam bo pomoč lahko, da malo bolj pozitivno sliko tega lahko tudi negujemo. Čeprav, zdaj tukaj sem prinesel te knjige, če še kdo ni prebral, da malo naredim reklamo. Ta je izjemno pretresljiva zadnja, Med smrtjo in življenjem, ki ste napisala skupaj z ženo, ki je med pisanjem te knjige tudi umrla. Se mi zdi, da res, prej sem omenil spolnost, da Jalom, tudi če bi zdaj bil tukaj, pa bi slekel vsa oblačila, pa bi rekel, poglejte me, ne bi bil tak učink, kakor mu je uspel z res tem neverjetno odkritosrčnim zapisom, kako doživlja to zadnje obdobje svojega življenja in izgubo partnerke, s katerim je res neverjetno zgodbo, da ste bila čez 60 let, mislim, da skupaj. Tako da tukaj res začutiš to dvojnost, kako grozno je pravzaprav staranje po eni strani, kako grozno je za nas misel na smrt in kako hkrati je to vseeno neka priložnost za razvijanje človečnosti, da slečemo tiste zadnje plasti čebule, če tako rečem, s katero večkrat je ta prispodoba čebule, kakor da smo iz več plasti, da gremo nekam, kjer je res ena taka čista človeška prisotnost. Neverjetno se mi zdelo, kako pogumen je Jalom, da se spusti tja in to deli in pomaga vsem nam, da to dvojnost staranja in smrti nekako lahko počasi mogoče sprejemamo. Hvala za ta iskren in pretresljiv uvod.
rabim zdaj trenutek, da spistrim svoje misli za naslednjo vprašanje. Mogoče bi tukaj vprašal, ker smo jih omenil, odnos v starosti, intimno-partnerski odnosi, ki se nadaljujejo v starosti, so verjetno lahko tudi pomemben vir ne samo opore, ampak tudi nekega razvoja in rasti v starosti. Bi mogoče v tej temi. Hvala. Mislim, da si izbral zelo dobro vprašanje, ker sem z mislimi zdaj bil in z občutki v tej knjigi, ki opisuje pravzaprav partnerski odnos, kako je skupaj se starati in kako je tudi potem, ko eden od partnerjev je priča temu zadnjemu delu poti, drugega, kako ga spremlja in kako zahtevno je lahko potem tudi ostati sam. Kar se te izkušnje partnerstva tiče, smo najbolj z Jalomom tako na dveh koncih. Jaz bi si seveda tako po eni strani zelo želel, da bi bil na njegovem koncu. To je, vedno sem imel tako velika pričakovanja, ko sem vstopal v te ljubezenske odnose, da bom našel eno sopotnico za zelo dolgo, praktično do konca življenja. Jalom bi se to nekako uresničilo, tudi poznam med svojimi znanci, prijatelji, koga, ki je v to smer. Je pa danes, se mi zdi, zelo pogosta usoda, tudi jaz jo delim, da ni šlo za eno zvezo, da sem več teh zvez, zadnja, v kateri sem zdaj recimo 7 let. In zdaj, če pogledam, kaj je izziv za Jaloma, ki ga tako lepo opiše. On je tako bil, nekako je imel to srečo, da mu ni bilo treba žalovati za partnerkami prej, a ne, to zdaj prvo veliko žalovanje, ker to je njegova v bistvu prva ljubezen celo življenja. In kako težko je za njega ta veliki izziv, se mi zdi, da vidiš, kako je dobra plat, srečo, da sem imel enega, ampak potem je žalovanje lahko izjemno naporno, če sem imel samo enega. Kar se mene tiče, sem pa večkrat že žaloval in moja izkušnja je zdaj te, recimo, zadnje zveze, da v teh letih 60. so te zveze drugačne, seveda, zelo drugačne od takrat, če skleneš zvezo v 20-ih, pa načrtuješ še neko, recimo, družino, otroke. Te zveze so dosti bolj krhke in nisi zvezan preko drugih stvari, torej skupnega imetja, recimo otrok in tako. Tako da prednost tega je, se mi zdi, da lahko si dosti bolj pozoren na to, kako si z drugim. Ne kaj imaš z drugim, ali kaj boš ustvaril z drugim, ampak kako preprosto si z drugim. In to je zame, lahko rečem, zdaj ta zadnja izkušnja, veliko darilo življenja, ker še nikoli na nek način nisem bil tako svoboden, tudi moja partnerka, da edini kriterij pravzaprav za to, da ohranjava to zvezo, da je negujeva, je kako sva drug z drugim. Se pravi, velik luksus na nek način. Hkrati je pa seveda to zelo krhko, ker velikokrat ljudje ostajajo, tudi če niso tako dobro drug z drugim, zaradi zunanjih dejavnikov, zaradi, recimo, ker je treba, imaš občutek skrbeti za otroka in nekaj. Tako da, ja, tudi če gledava zdaj to ključen vidik, kako si lahko partnerji pomagajo ali pa otežijo staranje in tudi srečanje s smrtjo, je ravno to, da vsak par pravzaprav lahko krepi pri drugem to, da se izogiba tem ključnim vprašanjem eksistence. Tako kot da, recimo, če vzameš pare, ki
na nek način skozi drugega malo najedajo. Da nekdo recimo skozi v eni taki vlogi malo odmaknjeni, pa kritični, drugi se nekako si prizadeva, žrtvuje in to lahko traja desetletja, tak odnos. In oba se v bistvu ujameta v nek tak krog, da ne moreta priti in si pomagati drugemu k temu luščenju čebulje veliko. Vzdržujeta se nekje v nekih takih scenarijih, ki življenje gre mimo. Lahko si pa par tudi pomaga, tako da se odpirajo ta ključna vprašanja. To se mi zdi, da je zdaj gerotranscendenco, namreč jaz razumem ne samo kot individualni proces, ampak tudi kot medosebni proces. In seveda tukaj je partner lahko zelo pomemben, seveda pa tudi drugi. Mislim, da je zelo važno, da imamo neko oporno socialno mrežo. Tukaj se bo mogoče prišla do tega Jakoba Levi Moreno, to je bil utemeljitelj psihodrame, tudi ena taka velika figura na področju psihoterapije. On je zelo poudarjal, da pravzaprav človek ni jaz, ampak je nekaj, kar je socialni atom, je on to imenoval. Jaz je vedno tisto, kar je v enem trenutku zbirka vseh njegovih interakcij, posebno pomembnih z drugimi ljudmi. In to je zdaj enota staranja, ni samo posameznik. Tako da seveda v paru lahko tudi rečemo, enota staranja je mi dva, mi imamo dvojno in to je perfektno. Se pravi, obstaja neka zavest, intersubjektivna zavest, ne samo individualna zavest. In seveda si lahko pri tem pomagava sva sopotnika, si lajšava to grozo pred smrtjo in hkrati si dava poguma, da se soočava s tem. Ja, to je gotovo eden od vidikov, ki recimo tudi po mojem mnenju v tej knjigi manjka. Lars Torsten teoretizira zgolj iz vidika posameznika, psihosocialni razvoj, in ta odnosni del pravzaprav spusti. Tako da tukaj sem zelo vesel, da se razmišlja naprej in nadgrajuje teorijo v tej smeri. V bistvu v povezavi z tem, ker ste že omenili ste razliko med dvema načinoma bivanja, imeti in biti. Tukaj se sklicujete na Erika Froma in njegovo zadnjo, v bistvu veliko delo, ki je napisal 4 leta pred smrtjo, se mi zdi, imeti ali biti. In se mi zdi, da ta način biti je nekako kompatibilen recimo s tem, kar Torsten opisuje v teoriji o gerotranscendenci, medtem ko sistem imeti pa verjetno zavira do določene mere gerotranscendenco, vsaj kot razvoj. Bi se vam zdelo, da je mogoče pravzaprav ta institut upokojitve lahko koristen iz tega vidika, ker se ljudje, ko se upokojujo, nekoliko izpnejo iz te družbe, ki jih sili delovati na način imeti in jim omogoči neko tranzicijo k načinu biti. Ja. Jaz mislim, da je ta logika, ki si jo zdaj razvil v zvezi z imeti in biti, razubljiva z vidika bolj privilegiranih skupin ljudi, če tako rečem, v katero spadava tudi mi dva, jaz mislim. Zdaj, če se poskušamo živeti v kožo zelo revnih ljudi, ki bijejo bitko za preživetje od jutra do večera in ne vejo, ali bodo imeli dovolj hrane, ali bodo zaslužili dovolj tudi za hrano za svoje otroke. S tako logiko se mi zdi, da ne bi jih zelo navdušila. Tako da meni se zdi zelo pomembno, da ne vidimo tega kot protislovje, ampak kot nek dopolnjujoč vidik. Jaz moram imeti dovolj, da se lahko potem na tak način, kot se Torsten ukvarja, Jalom in vsi ti
ki sem jih tudi v tem svojem eseju o smrti, staranju opisal, da imamo ta luksus, da se lahko s tem ukvarjamo. Ne smeva mi pozabiti, ti imaš dovolj in jaz imam dovolj, čeprav bi si želel mogoče imeti še malo več, najbrž. Ampak imamo dovolj, da lahko pa tako razmišljamo o biti. Tako da tudi druge stvari, jaz mislim, da je zelo pomembno, da bi ljudje imeli dovolj možnosti v celem loku življenja, da pridelajo to bego ali pa zaslužijo to, kar hočejo imeti, da bi potem lahko to počasi spuščali, da bi videli, da je to pravzaprav lahko tudi ovira. Ampak ni samo ovira, ne? Moraš imeti tudi, da lahko potem tako kvalitetno spustiš in se vrneš k tej srži, ki jo kot bit, ne, imenuješ. Seveda ni bil to prvi avtor Froma, ne, ko sem danes malo bral, še se pripravljal, tudi Schopenhauer je imel take ideje in tako naprej. Zdi se, da so vse te mogoče proti neke težke, eksistenčne dileme, trenutki, ki jih omenjate, ki postanejo s starostjo bolj realni, mogoče bliže, bolj se nas dotaknejo. So lahko delujejo tudi kot neke vrste katalizatorja, ne, da se začnemo spraševati o načinu našega življenja, o tem, kdo smo in mogoče tudi kakšni želimo biti, ne, kar lahko spodbudi neke vrste oziroma je spet kompatibilno zdaj z samim razvojem v smeri gerotranscendence. Ste morda zato pravzaprav dobili idejo, ko ste to številko Kairosa, ta esej pravzaprav, ko ste ga pisali leta 2020, se pravi v letu, ko je bilo stisk in umiranja zelo veliko, zelo so bili blizu. Mislim, nekako prepričali, da številko vaše revije posvetite staranju, smrti in gerotranscendenci. Ja, mogoče, če izkoristiva priložnost, pa te 4 glavne ugotovitve citirala iz teh raziskav o gerotranscendenci. Prva je, ne, da ta prehod od tega bolj materialističnega, racionalnega pogleda na svet k bolj kozmičnemu in transcendentnemu, to bi bila prva, ne, potem je druga, manj si narcistično preokupiran sabo, bolj altruističen, potem več potrebe po času, ko si dobro sam seboj, kontemplaciji, meditaciji, preprostem čuječem zrenju, sprejemajočem zavedanju sedanjega trenutka. In četrta zadeva, drugačno zaznavanje časa, ko lahko tako se sprehajaš v notranjem podoživljanju od bolj mladih ali pa celo otroških načinov doživljanja pa do sedanjih, ne, in vidiš, kako različne so lahko te perspektive in da ta meja med preteklostjo in sedanjostjo postaja bolj fluidna, bolj tekoča. Tako, to je ta tipična značilnost spominskih procesov pri starejših ljudeh, ne, da lažje pravzaprav živo podoživljamo nekaj, kar je bilo že daleč nazaj in ta sedanjost ni več toliko zanimiva, ker smo že imaš toliko izkušenj, da se vidiš, da se veliko stvari ponavlja in da tisto, kar recimo mlade ljudi zelo prevzema, ti že veš, ne, da je to bolj videz in zatem ne bo kakšne velikega zadoščenja in tako. In se izogneš mimo grede, medtem ko drugi padejo na finto, ne, če tako rečem, v tej hedonistični kulturi. Če pogledam te 4 značilnosti, potem bi rekel, da kot psihoterapevt, ki se ukvarja z tem vprašanjem osebne rasti, res tako, da sem res temu posvečen, tudi z neko strastjo, ki sem jo še nisem izgubil. Res se mi zdi to neverjetna, zame zanimiva
tema, ne, kako človek, pravzaprav, kaj je tisto, kar pomaga, da ohranjamo to osebno rast. Te stvari niso značilne za starostno obdobje. Te stvari lahko človek začne negovati že zelo zgodaj. In jaz lahko rečem, da sem imel to srečo, da so me razni vplivi mojih učiteljev, mojih terapevtov, vsega, kar sem prebral, vse te stvari, ki so danes tako tudi dostopne postale, res te tone modrosti, lahko vsak trenutek klikneš in ne vem, kaj prebereš. Jaz imam recimo knjižnico elektronsko, kjer imam 15.000 knjig in z veseljem vsak dan kakšno knjigo snamem iz interneta, jo malo prelistam in tako. Fenomenalno, ne, to bogatstvo, že ni treba sploh iti več sem v mesto, sam klikneš. In ja, lahko rečem, da sem imel to srečo, da sem te, recimo 4 stvari že razvijal. Tako da, ko sem tole bral, se mi je zdelo, ja, logično, da je on to ugotovil. Pri tistih, ki so, da je bilo 20%, a ne po njegovih ocenah, k temu malo zato odprti, se jim to seveda še bolj pokaže. In sem se bolj poigral s tem pojmom, v tem eseju, da sem rekel, a je gerotranscendenca dober pojem ali bi bilo boljše geroimanenca. Zato, ker jaz mislim, da Lars Tornstam je pravzaprav pristaš ideje geroimanence. Kaj zdaj to pomeni? Da te kvalitete, ki jih on, smo videli, opiše kot gerotranscendenco, so pravzaprav imanentne v nas, jih je samo vprašanje, če se odločimo, da jih bomo razvijali. In to jih lahko razvijamo že prej, od tistega trenutka, ko prevzamemo mogoče tudi odgovornost za neko osebno rast. In to jaz vidim, ko delam z mladostniki, danes v naši ambulanti, kamor se številni obračajo po pomoč. Sem zelo vesel, da je vse več mladostnikov, ki ne vidi več obiska pri psihoterapevtu kot poraza, kot stigme, ampak kot dobrodošlo možnost in se fascinira. Ko delam še 13 let staro najstnico, 15 let in se že ukvarjajo s temi vprašanji. Ker najstniško obdobje, pravzaprav tisti najstnik, ki resno vzame to zahtevno preizkušnjo, osebno preizkušnjo, ko si tako še neoblikovan in iščeš, te tako začnejo lahko mučiti ta vprašanja, kdo sem, kaj sem, kam hočem, kaj bom. In tako glede svoje spolne identitete, glede svoje identitete na splošno, s kom se identificiram, kdo mi je zgled. Ja, evo, to je eno izjemno, vemo, naravno filozofsko obdobje. Če se spomnim, koliko sem sam predebatiral s sošolci, ki so bili tudi na ta način odprti. In evo, to je to. In od takrat se lahko že stvari začnejo in trajajo. In tako da potem ta gerotranscendenca ni nekaj zdaj novega, ampak je ena nit, ena imanentna nota našega bivanja, ki se samo še potem v tem starejšem obdobju na nov način razgrne, na nov način tudi še razvija. Geroimanenca, jaz rekel. Okay. Tukaj se mi zdi, da se upozori na eno zelo pomembno stvar, ki je tudi skupna, recimo, mladosti in starosti. To je, da imate obe te obdobji v primerjavi mogoče z obdobjem srednjih let, ko smo zaposleni v službi, s kariero, z družino, z otroci, tako naprej. Imate te dve obdobji nekoliko več časa, tega praznega, prostega časa, ki ga lahko, če smo temu naklonjeni, namenimo pravzaprav razreševanju in razmisleku o teh eksistencialnih vprašanjih. In ko se je začela pravzaprav pandemija COVID-19, se je zdelo, da je ta ustavitev sveta na nek način za nekatere se pojavlja kot priložnost, da se nek čas prazni, ki se ga lahko
na ta način zapolni in proizvede neko novo rast, nek pozitiven napredek. Tudi nekateri smo zelo, mogoče naivno zdaj za nazaj gledano, upe polagali v neko spremembo, ki bo sledila tem razmislekom. Po drugi strani pa je lahko prisilno prazen čas, prisilna obsojenost na izolacijo, na samoto, na mogoče dolg čas celo, lahko zelo pravzaprav huda kazen. Mogoče kakšne so lahko recimo psihološke posledice pozitivne in te negativne samote? Ja. No, če se spomnim zdaj tega obdobja, zdaj že tako lahko bolj se vidim celoto tega koronskega obdobja posebnega, tako kot si rekel, živo se spomnim zadrege, ki sem jo doživljal, mislim, da je bilo februar, marc, nekaj takega, ko so bil tisti prvi lockdown in meni je bilo tako fajn. In istočasno je bilo pa, bi rekel, eksplozija hudega v novicah in seveda tudi, ker sem zdravnik, psihiater, psihoterapevt, seveda so mnogi takrat se tudi obračali k meni po pomoči in seveda celo obdobje, tako da sem videl, koliko zahtevnih, težkih dram se je dogajalo v tem času. Meni je bilo pa, če se spomnim, tisto, čudovito. Ni mi bilo treba v službo, hodil sem lahko na sprehode vsak dan tam na Pot spominov in tovarištva, tudi rad tečem, sem hodil teč. In naenkrat sem lahko začel več ur posvečati branju in pisanju. In v tem koronskem času sem napisal toliko, da iz tega so že nekako 4 knjige. Ena je šla, 2 končujem, ena je, bo še malo več dela. To je vse se takrat, to je bil pri meni en tak kreativni izbruh. Ampak mi je bilo kar nerodno o tem govoriti, da bi zdaj jaz prišel tudi, ker so me na kakšen intervju vabili. Se je bilo skoraj bogokletno. Jaz mislim, da potem seveda sem srečal zelo veliko ljudi, ki so podobno doživeli, tudi družine, da so rekli, ja, to je bilo fajn obdobje, več smo imeli časa drug za drugega, ko bi bilo le tako. Pol pa še tisti krasni posnetki, ko so bili iz severne Italije, kjer je ta velika onesnaženost zraka, pa ker ni bilo teh poletov, pa se v enem mesecu zrak tako razčistil. In smo imeli občutek tudi ta naša Gaja, ta ekološki sistem Zemlje si lahko tako hitro pomore, če mi malo odnehamo s tem svojim bezlanjem in uničevanjem tega planeta. To je zdaj malo ta prvi odgovor. Ja, če je prostovoljno in če imaš dovolj, kot sva prej rekla, potem je to lahko luksus, takle lockdown. Kaj pa pod prisilo? No, tukaj sem pa takrat tudi se s tem ukvarjal in sem segel po tej zaporniški poeziji Vitomila Zupana. Ne vem, če imaš 7 knjig v teh letih, ko je bil v zaporu, je z rokopisa njegovega, ki so ga potem uredili v te zbirko. In lahko preberem en vers, oziroma del pesmi iz te njegove zaporniške poezije. Seveda ni to edini primer, mnogi ljudje so, ko so bili v ječi, zaprti seveda, proti svoji volji, krivično, predvsem te mislim, ki so tudi bili v samicah, so tam doživeli nekaj neverjetnega. V najbolj utesnjenih pogojih je duh poletel. Evo, in tukaj se je tudi Zupanu tako zgodilo. Pravi takole. Že v zgodnjem jutru sem prijel pisalo. Vsega me je prežela ena misel. Iz nič in iz želja ustvarim svet, ki bo nad soncem in zemljo obvisel, ki bo vse teže in teme otet. Tja bova šla, ko najin čas premine. Torej, to piše
ljubljeni osebi. Nikdar ne boš obstala v duhu, v tesnobi pred vprašanjem, kam greva potem. Ko mine najin čas, ko ugasne luč očem in se obraz naguba, živela boš z menoj do konca dni človeka ljuba. To je neverjetno. A ne, človek bi mislil tam, če si tako prisilno zaprt pa za toliko let, ja, sam mračne misli ti gredo. To je pa pesem ljubezni in ljubezen se ne meni, kako velika je soba, v kateri si, ali pa jetniška ciglica. Ona gre, poleti in se poveže. To se pravi, in to sem potem v meni novinarki dela, ki me je takrat vprašala, ne povejte, doktor Možina, nekaj spodbudnega za ljudi v tem hudem času. No in sem napisal, da ljubezen ima gotovo eno prednost, da ni potrebno, da smo fizično si blizu. Velikokrat je pravzaprav ravno obratno, da ko se odmaknemo, še bolj intenzivno lahko začutimo, kaj nam drug pomeni, kako srčno smo povezani z njim. Ko smo tako vsak dan v drugem človeku, mogoče to postane malo samoumevno, manj čutimo, ko je pa razdalja večja. No in se mi zdi, da je bila novinarka hvaležna in rekla, to je bilo pa fajn misel. No, zdaj pa ne smemo idealizirati tega življenja v takem ujetništvu, ječi. Že naslednja pesem od te Badec, ki je napisal, pa priča o tem, da je ta fantazijska slika tega skupnega bivanja zljubljeno v svetu, ki bo vse teže in teme otet, se je pa zrušila v kontrapunkt. Poslušamo. V hipu, ko sem zgrabil misli jasne z občutkom sončne notranje strasti, se stresem in bleščeča luč ugasne. Tema mi pade na oči, zaslišim jok in kletve, besede vsak dan slišane neznatne, obupne krike in besede hlastne, prešine žalostne. Znašel sem se sred neprodirne zmede. V temo sem padel, kjer je misel nema, v človeško žalost nad izgubo. Kako naj zdaj ustvarim cel svet za svojo ljubo? Mar iz obupa in pekla, iz bolečine, iz gorja? K sreču je spet tako, da to bit, kot sem že prej opozoril, kljub temu, da jo tvorijo ti strašni padci, izguba smisla, da seveda takrat ne vemo, ampak kasneje je pa to tudi k sreči, lahko bi rekel, kot gnojilo za prst te biti, da ta prst postane še bolj plodna. Brez teh padcev to ne bi bilo možno, da bi bit, ta vidik našega obstoja bil tako pomemben. Vendar rabimo to ljubezensko idealizacijo, to, da nekaj tako ožari tisto temačno, potem pa seveda te padci, če jih zdržimo, vse skupaj se potem nastane tako en tak amalgam biti. Ta zgodba v bistvu me spominja na to, da sem pa bral pred nekaj časa že Kroniko pozabljanja od Sebastiana Pregla. Če me vprašate, to njegovo najboljše, sigurno moje najljubše delo in pravzaprav tam on opisuje eno zgodbo stanovalca v varovanem stanovanju, se pravi razmeroma privilegiranega, bi lahko rekli, z današnjega pogovora, z današnjega zornega kota. Ampak kar je zelo lepo v tem romanu, je pravzaprav on opiše zgodbo
človeka, ki se v starosti odloči, da bo naredil nekaj dobrega in on se odloči, da bo ustanovil dom za tujce, kjer se bodo tujci lahko učili slovenščino. Njegova želja. Ampak zakaj to omenjam? Omenjam pa zato, ker se mi zdi, da je ta neka sprememba od mogoče egoizma k altruizmu, ki jo lahko nekako zaznamo v tem romanu, je ena od pomembnejših značilnosti gerotranscendence. In jaz sem si tudi pripravil en citat za današnji pogovor, kjer ta protagonist zapiše takole. Živel sem v velikih stanovanjih in se vozil z dragimi avtomobili. Potem sem se utrudil. Dovolj mi je bilo vsega odvečnega sranja. Hotel sem samo še svoj mir. Rekel sem si, da je bilo 80 let dovolj. Od tu naprej potrebujem le še malo. Pa me zanima, mogoče, katera neka ključna lastnost gerotranscendence za vas se vam zdi mogoče najbolj pomembna, ali pa ena taka, ki vas je navdušila za razmišljanje, branje in pisanje o gerotranscendenci. Ja, mislim, da si kar lepo pripravil teren. Zelo osvobajajoče čutim in to res je en proces, ki se mi zdi, da zelo iz nezavednega tudi zelo nezaveden, ne samo, da bi zdaj jaz imel to kot nek zavestni projekt, ker se mi zdi, da če bi imel to samo kot zavestni projekt, ne bi bilo to. Čeprav jaz mislim, da altruizem je med bolj zdravimi obrambno-varovalnimi mehanizmi po psihološkem teoriji in da je fajn vaditi altruizem tudi, ko še nisi čisto tam avtentično. Tako da jaz sem temu sledil in sem vadil altruizem celo svoje življenje, zdaj sem pa zelo, zelo zadovoljen, ker vidim, kako počasi se polni z avtentičnostjo. Kako res počasi se odmikam od tega imeti, se nam pomembno postaja in se lažje dajem. Seveda spet ne vem, kako bi bilo, če bi sam bil zelo, mislim, materialno ogrožen, ampak evo, imam dovolj in lahko, mislim, tudi z veseljem živim skromno. In kakšen čudovit občutek je to. Pa ne samo zdaj v materialnem smislu biti, tako da ni treba, da lahko se veliko dela, recimo pro bono, kot pravimo. Ena od stvari, ki me v zadnjem času tako nekaj podobnega se mi zdi, ko sem to bral, utrnilo, tudi mene, kar en nov elan sem dobil. Vse bolj se zavedam, ko gledam, kaj se dogaja z mladimi ljudmi, ne samo v Sloveniji, tudi drugje, tega problema medikalizacije duševnega zdravja. Medicinski model je danes tako prevladal, da kdorkoli ni čisto ne izpolnjuje teh zahtev, kot so danes uspešnosti po šolah, življenju, tudi med mladimi, zelo hitro dobi potem, če se obrne na zdravstveni sistem, neko diagnozo in neverjetno hitro zdravila. In res sem pretresen nad tem, zdi se mi, da se dela velika škoda in prav v zadnjih 2 mesecih je v meni dozorila misel za nov projekt in že zbiram počasi ekipo, da bomo jeseni, če bo šlo po sreči, odprli ambulanto za odvajanje od psihiatričnih zdravil za mlade. In tam me ne zanima, ne želim, da bo odprta za tudi tiste, ki ne bodo te storitev mogli plačati. Ampak to je
manjša stvar. Tako se mi zdi, da začutiš pač na svojem področju, na katerem koli področju si, kaj se te tako dotakne in kje si prav želiš narediti še nekaj in ti je vseeno, za kaj bo plačilo ali ne bo. Enostavno te vleče. To se mi je zdelo nekaj podobnega tukaj. Nekaj narediš za skupnost, ker ne moreš več enostavno gledati, da bi nekaj ne naredil. Torstam v knjigi opisuje različne bližnjice in ovire do doseganja recimo gerotranscendence, ki lahko vodi tudi do te neke večje generativnosti v starosti, tudi pravi pozitivno askezo, se pravi živim s toliko, da mi je komfortno, ampak nič več. In recimo ena od stvari, ki jih omenja kot pomembno v bistvu oviro, je to, da je naša družba tako zelo obsedena z dejavnostjo, učinkovitostjo, da goji take ideale, ki nam v bistvu preprečujejo mogoče neko bolj umirjeno, refleksivno življenje. Kako se vam zdi, da bi lahko neke te ovire, ali pa kaj se vam zdi, da so še neke ključne ovire z vidika pozitivnega psihosocialnega razvoja v današnji družbi, kjer se zatika, da le 20, pa še to je ocena za recimo skandinavske države, ljudi doživi na neki točki nekaj, čemu lahko rečemo gerotranscendenca ali pa življenje na načinu biti ali kakšnega drugih konceptov, da se pomenjajo. No, tukaj bom pa zdaj malo se zahvalil tvojemu očetu Tomažu, ki izdaja res krasne knjige, pomembne, ki mi širijo tudi tukaj obzorje. In jaz bi izpostavil tukaj to strahotno hitro razraščanje neenakosti v svetu in tudi v Sloveniji. Ko sem prišel do teh podatkov, da od leta 2010 v Evropski uniji je Slovenija na vrhu držav, ki se najhitreje neenakost razvija. Mi imamo dobro zalogo, bi rekel, smo bili glede meril neenakosti zelo dobro, visoko v redu, ampak od leta 2010 se to zelo slabša, seveda se to še ne vidi tako zelo, ker imamo še vedno malo te zaloge, ampak stvari so zaskrbljujoče. In kako bolj pravično družbo imeti, kako ustaviti te procese. Recimo v eni od knjig oče Tomaž tako je napisal, da pravzaprav ni problem, ali imamo recimo če razmišljamo črnci, belci, recimo, črnci imajo manj pravic, ali pa ženske, ženske imajo manj pravic, ali pa mladi, stari, mladi, kulta opevanja mladosti so v boljšem položaju kot stari, ki so vedno bolj izrinjeni na rob. Potem tisti, ki imajo redne zaposlitve, pa prekarni, pa potem manjšine, recimo, če imamo geje ali pa imamo zdaj čisto neke nove oblike seksualnega identiteti in tako naprej. Kakor da zdaj, ali pa recimo Romi, Cigani. Tvoj oče pravi, glavni problem je, da tisti, ki ne morejo tako transcendirati ali pa se razvijati, so tisti, ki so revni. Se pravi, bogat Cigan nima teh problemov, kot jih mislimo, da jih imajo recimo Romi na splošno. Bogat gej tudi nima takih problemov kot revnejši. Bogata ženska, bogat črnc in tako naprej. To mi je bilo fantastično, ko sem prebral. To je ena veselja tvojega očeta. To mi je tako bilo.
In potem, ko sem bral še to knjigo Kako biti antikapitalist, ki jo je prevedel od Olina Wrighta, pa potem Univerzalne temeljne storitve, tukaj so neki odgovori zame bili na te težka vprašanja. Kako sploh v tem času divjega kapitalizma, neoliberalizma, kaj je sploh tukaj lahko en odgovor? In seveda ni en odgovor, je več odgovorov, in tista knjiga Olina Wrighta mi je recimo tukaj pomagala. In univerzalne temeljne storitve namesto univerzalnega temeljnega dohodka se mi zdi tudi dosti boljša rešitev. Sicer jaz se tukaj ne spoznam dovolj, ampak tako, ko sem bral, se mi je končno zdelo, wow. In to je ta širši okvir, na katerega bi morali biti zelo pozorni, to se pravi, če zdaj rečem za starejše, čisto, če aforistično malo izostrim, bogati starejši imajo precej drugačne vprašanja, izzive, probleme kot revni starejši. Na to bi morali biti pozorni. In tukaj zelo paziti, da se ne to povečuje. In tukaj v tem eseju sem ga pisal tudi takrat, ko so pretresale Slovenijo te zgodbe starejših ljudi iz Društva humanitarček, ki je poskušalo, in sem eno to zgodbo Mici citiral, kako ona je v času korona bila lačna in kako je bilo težko. In hkrati, kako se skozi to zgodbo ne kaže zdaj samo neka socialna nepravičnost in neenakost, ampak tudi kako se to bolj prepleta z tem, da ljudje svoje ranljivosti ne morejo poskrbeti za njo, da jih potem ta še notranja krhkost lomi. To se pravi, zunanje okoliščine so take, da ne omogočajo, da bi človek razvijal se tudi upoštevajoč lastno ranljivost, krhkost, kar je nujno, če govorimo o osebni rasti. Osebna rast ni možna brez tega, da človek lahko postopno dobi uvid, sprejme, prečuti, sprocesira, če rečem bolj tako tehnično, tudi to svojo ranjenost in jo vključi v to celoto, te svoje biti, tega občutka, jaz sem to. Ta gospa Mici zato ni imela prave možnosti in seveda je potem v teh težkih okoliščinah še te notranje razklanosti še bolj nekako razcepijo in nekako gre v slabo smer vse skupaj. To so stvari, ki so me takrat tudi, so se tako soopadle, ko sem pisal ta esej o staranju, in mislim, da je to zelo pomembno, da je sporočilo, da ne psihologiziramo zdaj gerotranscendence samo, da je to samo neka psihološko vprašanje, to je izrazito socialno vprašanje in je izrazito tudi vprašanje enakosti in socialne pravičnosti. Ja, kot sociolog vam lahko samo pritrdim tukaj, da so definitivno družbene neenakosti prva recimo točka, ki jo bi bilo treba odpraviti, predni lahko sploh ljudje na individualni ravni recimo v večji meri stopajo po poti gerotranscendence ali pa kakršnega koli polnega, rekel flourishing, cvetočega življenja, kjer lahko vse naše potenciale res izživimo do konca. Ki jih imamo vsi, kot Torsten prav, da je seme gerotranscendence vseh nas, ampak v nekaterih ljudeh, skupnostih, družbah manjka nekega negovanja in zalivanja, da bi to seme lahko vzklilo. In kot sociolog ne boš dal prav, verjamem, da ena od glavnih ukan ideologije neoliberalizma je, da vsak posameznik ima neomejene, pravzaprav odlične možnosti, da se bo samo uresničil. In
to dela ta ideologija na ta način, da zatemni družbeno vse bolj krivične in problematične okoliščine in pripiše vso odgovornost posameznikom. To je to, kjer moramo biti zelo pazljivi in tega je, ko klikneš na internet, teh nasvetov, priročnikov za vsa starostna obdobja, za vse probleme ljudi, dajte se sam še malo bolj potruditi, dajte nek načrt zdaj narediti, samo promocije, samo zdravljenja, ne vem kaj, ne. Dajte se še vključiti v tečaje, kjer ne boste samo razvijali svojih intelektualnih sposobnosti in svojega znanja, dajte še iti na tečaje, kjer boste svojo čustveno inteligenco tudi razvijali in socialno inteligenco, vse se to spreminja, ne, ampak zatem je ta velika prevara, ne. To je tudi ena stvar, ki je recimo meni zelo všeč pri Torstanu, ne, ko je recimo on je pisal o ovirah, ne, se pa ni pa pisal v bistvu nekega priročnika, oziroma ni pisal, ne, zdaj na kakšen način pa bomo mi ljudi spodbujali, da bodo take. On pravi, če bomo odmaknili ovire, ki ljudem onemogočajo to rast, ne, se bo ta rast zgodila. Ne. To se mi zdi zelo pomemben element. Ampak, kar sem vas pa hotel vprašati, je pa to, da ste omenili, da ste neoliberalizem, to ideologijo, vsak človek, ne, se ustvari sam svojo srečo. Kaj pa recimo kultura narcizma? Tudi o kulturi narcizma se govori in pravzaprav, če ne bi transcendentni posameznik ugotovil, ne, da je bil mogoče v svojem življenju nekoliko egocentričen, ne, je verjetno ti posebnosti, kakršna je narcisistična, tak, ki tega spoznanja ne omogoča. Torstan ne govori, ne, o tipih osebnosti, pa me zanima, da ste kdaj razmišljali v tem smislu, kateri tipi osebnosti so bolj ali pa manj kompatibilni z razvojem v smeri gerotranscendence in kako ta tip recimo vpliva na to. Veliko sem o tem razmišljal. Tukaj je drug esej, ki smo ga napisali z Bernardom Stritikom že pred mnogimi leti, ko je šla ta knjiga Alice Miller, Drama je biti otrok, takrat se je razpisala o narcizmu. Glavna teza najna je bila podobna, kot sem prej poudaril, da je zelo važno začeti mogoče razmišljati o narcizmu iz sociološkega vidika, ne pri posamezniku. In seveda ta knjiga o kulturi narcisizma Laša, ne, ki je šla tudi v slovenščini, je 70 let že, ki je na to opozorila. Ne pozabimo tudi, da je Slavoj Žižek pravzaprav en prvih njegovih tekstov, ki je bil bolj odmeven in s katerim je potem razvil to družbeno kritiko, je bilo o narcizmu in borderline, ne, je bila en tak dober tekst. In je isto misel opozoril. Pravzaprav mi moramo se vprašati, ali ne živimo v narcistični oziroma borderline družbi. In živimo v taki družbi, ne? Torej, če pogledamo, kam gre mainstream, je, če samo eno ključno značilnost narcizma opišem, to je skrbi za videz. Videz je pomembnejši od vsebine. To je ena ključnih diagnostičnih značilnosti, če hočeš, ne, diagnosticirati narcizem. Poglejmo recimo vse te zdaj družabna omrežja, ki postajajo res nevarna za najstnice. Zdaj sem bral eno knjigo Jonathana Haidta, zdaj je šla v 2024, to je socialni psiholog ameriški, ki je zdaj prišel ven z zelo jasnimi korelacijami, da je med leti 2010 in 2015 izjemen skok porast anksioznosti, depresivnosti, promoten in pa samomorilnosti pri najstnicah, v glavnem tudi najstnikih in najstnicah v Ameriki. In to korelira z
2010 pridejo pametni telefoni z kamero in takrat se začne selfie kultura in ta družabna omrežja, Instagram in tako naprej, da je to pravzaprav strašno nevarna zadeva, ker ravno to spodbuja na nov način, globalno. To je to, da je zelo pomembno, kakšen je moj videz in če se moj videz slučajno zruši in postane predmet zasramovanja, to tudi vemo, da je neverjetno, če nekaj te nekdo posname, recimo, in da to ni ok, da si v trenutku je 1000 ogledov, 10.000 ogledov, milijon ogledov, in milijon tudi potem nekih zasramujočih komentarjev in tako, da se mnogi ljudje zlomijo in so samomori zaradi tega. Skratka, zdaj imamo internet, ki je omogočil, in te predvsem družabna omrežja, ki so omogočila nov izbruh tega negativnega vidika narcistične kulture. Vrednotim se potem zrcalce povej, kdo je najlepša v deželi tej. In če nisem na nivoju teh čudovitih, polepšanih slik, in če nekdo slučajno ujame in da gor neko sliko, kjer sem še ne polepšani izvedbi, je to lahko katastrofa. To so vse tipični znaki narcizma. Zdaj pa naslednja stvar. Ko gledamo zdaj, kaj so glavne referenčne točke mladih danes najstnikov, je postala pravzaprav družina in ta vpliv staršev manjši, dosti manjši, kot je bil, in glavna referenčna točka je ravno to, te vrstniške interakcije. In tako da ta razmah teh narcističnih težav pri mladih, mi imamo recimo v naši ambulanti izjemen porast najstnic, predvsem, ki se režejo in tudi poskušajo samomor. To je isti fenomen, kot je recimo v tej knjigi Jonathana Haidta. In vse opisujejo to neznosno anksioznost, ker rezanje je na nek način samo pomoč, da tisti grozen občutek te narcistične, recimo, praznine preusmeriš in si sam zadaneš neko bolečino in s tem nadzoruješ drugače to skoraj neobvladljivo preplavljajočo tesnobo. Tako da danes še posebno se mi zdi, da je zelo, zelo nevarno, in to je del tega, kar sem prej rekel, nevarnost medikalizacije narcističnih težav, predvsem pri mladih, da njim potem dajemo razne diagnoze. Tudi zdaj jaz sem šokiran na tem, da dobim izvid 15-letnice, ki je bila hospitalizirana recimo na psihiatriji, kjer piše osebnostna motnja, borderline, pri 15-letnici. Ko sem jaz recimo specializiral psihiatrijo, vsi moji učitelji so rekli, ti pri mladostniku ne moreš še diagnosticirati osebnostne motnje, ker je on še tako v formiranju. To je čas, ko je, kot pravimo, normalen, mladostnik je nenormalen. Mladostnik je nenormalen in tako naprej. Zdaj pa to, kar nekako patologiziramo in ogromno je zdaj teh knjig o borderline, to gre odlično v promet, čeprav je zdaj nova uspešnica, je pa ADHD. ADHD, to je pa zdaj skoraj vsak se najde malo v tem. Diagnostični kriteriji so taki, recimo to, da se težko koncentriraš, osredotočiš na stvari, ki te ne zanimajo. Tam je perfektna. Morajo biti še drugi kriteriji, ampak jaz mislim, da bi dva sva, kar se tega kriterija tiče, pa najbolj večina tukaj prisotnih, kakor izpolnjujemo. Kaj pa ostareli narcis? To začeli ste s Tritihom sta pisala predvsem o ostarelem narcisu, tisti esej. Ja, to je bil pa primer gospoda Antona, sva ga poimenovala.
s katerim sva delala že pred upokojitvijo in potem ga spremljala tudi po upokojitvi in potem, ko je zaradi telesnih težav in tudi, tako bi rekel, je bil bolj hipohondričen, kar je ena od oblik narcističnih težav, preokupiranost z sabo, v smislu, kaj čutim, kje je kaj narobe, takoj seveda tudi take katastrofična pričakovanja, to bo rak, to je umrl. To je bilo pri njemu in je iz tega tudi res znal narediti iz muhe slona, bil je tako hkrati, kot pravimo mi, histrioničen, to se pravi, da ni bil introvertiran, ampak je takoj klical in mobiliziral svojo najboljšo prijateljico, drugače z njim ni zdržala nobena prav dolgo, tako da je bil sam. Tudi na stara leta, in je pristal potem v domu upokojencev. In nekaj, kar se mu je potem zgodilo najhujšega, on je seveda hotel biti sam v svoji sobi. Ti stari ljudje, neznosni. Kaj se bo on tako spustil v svoj nivo, on bo sam. In potem je pa bil, ni mogel biti sam, ker v naših domovih za starejše je tako, da ni prav veliko teh sob. Je pristal z nekom, ki je bil pa čist drugačen tip od njega, zelo nenarcističen, en preprost človek, nešolan. In za čuda se je tukaj zgodil preobrat, da ta gospod Anton je nenadoma začutil, da pravzaprav pa ni tako slabo biti čez nekomu v sobi. Take so potem opisvala v tem članku. Tako da ja, z narcisi je hudo. Mogoče še en utrink iz moje psihiatrične prakse. Veliko let, kot si omenil, sem redno hodil v par domov upokojencev. Sicer enkrat na mesec je bila ta ambulanta, po potrebi so seveda me klicali, bili smo v stiku tudi vmes, ampak enkrat na teden sem preživel en dan in se srečeval s temi ljudmi. In lahko bi rekel, da sta se mi izrisali, če poenostavim, seveda dve zelo različni kategoriji. Enim bi rekel težavni starostniki in eni pa tako, da je bilo zelo fajn v njihovi družbi biti. Ti težavni so bili na več načinov tako neke karikature. Eni zelo tako bolj, kot sem rekel, hipohondrični, eni izjemno stalno pritožujoči, kritični, skozi so se nekaj vtikali, nergali. Eni bolj tako, da so čist v depresivnost usahnili. In res je bilo zahtevno biti z njimi iz dneva v dan za osebje. Tako da so potem tudi velikokrat prosili, a bi se dal mogoče tega starostnika malček umiriti. A imate bi lahko dal kakšno pomirjevalo. Na drugi strani pa so prišle v ordinacijo starejše ženske, moški, ki so pa potem, ko so začeli govoriti malo o sebi, jaz sem se, čeprav sem imel kar gosto, sem si vzel čas in sem še večkrat povabil, ker sem imel občutek, to je bilo tako dragoceno slišati, tako zgodbo njihovo življenjsko. Tako da ja, to sta bile tudi, se mi zdi, ena bolj gerotranscendentna grupa, pa eni, ki so se zelo zapletli v nekaj, da so ta vrata ostala zaprta za njih. Tukaj zelo na kratko sem še vprašal, ker imate to izkušnjo iz domov starejših občanov, pri katerih je pa točno to, kar ste omenili, jih lahko malo umirimo, lahko jih predpišete, skratka ta neka uporaba raznih medikamentov, zelo dobro dokumentirana. Tukaj mislim ta pretirana raba. Torstam je v eni od svojih študij ugotovil, da uporaba psihotropnih zdravil zavira razvoj proti gerotranscendencijam. Mogoče lahko poveste, kje je problem v bistvu, oziroma zakaj so ta zdravila lahko tako problematična? Zato, ker pač niso specifična, to pomeni, da ne zdravijo, niti depresive, recimo, če je depresija izvorna težava,
kar je najpogostejše, ne, tudi pri ali pa kakšne anksiozno-depresivne težave, ne zdravijo, ampak delujejo tako, da na nek način spremenijo celotno funkcioniranje duševnosti. In seveda vsak doživljajsko, kemično seveda hoče farmacevtska industrija pokazati, tukaj vemo, kateri mehanizem je in tako naprej, ampak doživljajsko je pa pri vsakem človeku drugače, kako se odzove na ta zdravila. In seveda skupna značilnost teh odzivov, se pa popolnoma strinjam z Torstlamom, je na nek način nekaj izgubiš. Izgubiš tisto, kar je ključno, to je pa doživljajska živost. To te na nek način ti poreže, večinoma. Zdaj tukaj so seveda razlike, ampak ti nekaj vzame, kar je ključno za to bivansko kvaliteto. Seveda ti odzame nekaj tega trpljenja, nekaj te anksioznosti. Tukaj bi bilo fajn, da se to uporablja za krajši čas, za kakšne krize in seveda za starejše bi bilo fajn, da živijo v neki socialno bogati mreži. Ampak to manjka, ker naš glavni koncept naših domov upokojencev je medicinski. Medikalizacija je zelo pogosta. Za konec sam mogoče še to omenim, da ko sem včasih ocenil, da je nek zelo vznemirjen, ker moramo računati, da je tukaj zdaj zelo veliko dementnih, te so na teh posebnih oddelkih, kjer je ta regulacija čustev zelo okrnjena in tudi zelo težko kakršenkoli stres regulirajo, tako da potem lahko reagirajo z velikim nemirom. In obvladovanje tega nemira, seveda brez malo pomoči kemije, je za osebje lahko dosti prenaporno, glede na tudi normative, kakšni so, je premalo osebja in tako naprej. Tako da potem se pa začne ena negativna spirala, da so tako že, bi rekel, napeti in frustrirani in v stresu vsi ti, ki negujejo tega starejšega človeka, da potem njihov stres, potem ta, ki nima več te regulacije, še bolj ojača in je začaran krog. Tukaj sem seveda zelo prisluhnil in sem rekel, veste, ko bo taka situacija, da boste imeli občutek, da ste prišli v neko negativno spiralo, dajte reči, in seveda bomo tega človeka za nekaj časa setirali, kot se reče, pomirili, da se vi malo dahnete, da se spet cela ta odnosni vzorc malo umiri in da se potem lahko spet bolj normalno skrbi za tega človeka. To je bilo nujno včasih narediti. Jaz bi mogoče, jaz imam še cel kup vprašanj, ampak bi na tej točki dal priložnost še publiki, če bi želela našega gosta kaj vprašati. Je zdaj trenutek. Alberto. Hvala lepa za besedo. Najprej bi dejal, da je obdobje, ki ga živimo, veseli napor. Dobro veš, da sem v priliki zapisal pesem Doba modrovanja in ne doba starosti. Kdo si drzne reči, leta so starost? Kdo naumil, starost breme je? Leta številnih doživetij, leta slikovitih spoznanj, leta za prihodnost, ki pričenja se, mladi, zrite v modrosti, ne ponavljajte norosti, čas na strani vaši je, skušnje naše vam v oporo, izognite se čeren, ki so bremenile nas. Vaš korak, naša vam opora, da bo svet svetlejši že danes za jutri. Glede na tematiko, ki je bila izpostavljena, in mi je bilo dragoceno, da je dr. Možina izhajal iz izkušenj življenjskih, osebnih in sočloveških izkušenj. Tudi v priliki sem napisal, to bom izročil,
sosedi v jutranjem dogovoru. Trajno v pogovoru je bilo imam soseda, imam avto. Na koncu je bilo še to slišati, a si slišala, on je rekel, imam samega sebe. To je kritika na Fromovo opozorilo, da usmirjamo v imeti, ne pa v biti. In če usmirjamo v imeti življenje, črpamo biti. In na kraju, v izteku življenja, se sprašujemo, koliko časa sem pravzaprav bil kot sebstvo samega sebe. Ali sem živel zgolj in samo za imeti. Poudarjam, ne posplošujem. Ločnica, ki je zelo aktualna, to je tako imenovan individualizem znotraj neoliberalizma in pa individuacija kot vprašanje, kako biti sebstvo. V igri so dnevno ideološki aparati države skozi proces socializacije za sistem, poudarjam, za sistem, nasproti individuacija biti jaz, ne kot bolno ego, potrošniški ego, ampak jaz kot moja notranja osebna notrina, ki je odprta do druge osebnosti kot odprte vsebine življenja. In zato je moje načelo v življenju bilo, sliši se morda čudno, drugi je prvi, ne jaz. Oba sta opozorila na pomen sobivanja. In če se spomnim, smo se pogovarjali tudi v Sloveniji že ta praksa, da v domovih starejših ali pa domovih modrih so spodaj vrtci in otroci nastopja obiskovati starejše ljudi, ki so jih tako veseli, da jim popestrijo z jutranjo roso smisel življenja. Seveda, sredstva za rast osebnosti v starosti je veliko vprašanje. Kakšna so pota, če je socializacija za sistem? Trdim, da je izključen problem sistem. Zakaj ne izhodišče človek? Ne bom povedal podatka, ker se stresem, če bi ga povedal. Ker je doktor povedal, koliko Slovencev uživa antidepresive. Ne bom podatka povedal. Mi je pa strokovnjak sociologije rekel, a ste nostalgičen, boste žalosten, boste tako. Ni problem sistem, problem je neprilagodljivi posameznik. Torej, tisoče Slovencev, ki uživa antidepresive, so neprilagodljivi, sistem je pa super. In danes je kaj načelo? Najprej jaz, pa dolgo nič, pa spet jaz, tebe pa vidim, kadar te potrebujem. Včeraj sem bil na avtobusni postaji presenečen. Ne kritiziram mladih. Oni so svoje dejstvo. Šteroje je stalo na avtobusni postaji, gledoč v dlančnike. Pristopam, niso me opazili, pa nisem narcis, da bi me opazili. Pogovarjali so se, zdaj pa surovo povedali to, kar so se. A smo ta staro krulo napeli, smo vsi prepisovali test. Niso se vedeli, da je pedagog med njimi stoji. In takrat sem se jaz vprašal, a stojim med dlančniki ali med ljudmi? Stopam na avtobus. Gospa starejših let od mene stoji poleg dekleta, ki sedi in drži v roki dlančnik. In jaz dekletu rečem, dekle, ali je tvoj dlančnik tako težek, da moraš sedeti? Ali ne vidiš gospe, ki tu ob tebi stoji? Pogledala mi je, toliko da ni rekla, kdo spa ti za osu, da mi to rečeš. Ona je naprej sedela, ni ustala. In tako naprej in tako dalje. In jaz sem napisal, sam še 2 verza povem, dlančnik pri dlančniku dlančnik. Dlančnik za dlančnikom dlančnik. Dlančnik pred dlančnikom dlančnik. Kje je človek? Vprašaj dlančnik. Hvala lepa. Zdaj bom pa, če dovolite, ker je doktor znanosti izpostavil vprašanje
kdo sem, bi mu jaz poklonil svojo knjigo Kdo sem, pa ker sebstva nisem skozi vzgojo doživel, sem napisal knjigo Spominjanje izgubljenega otroštva. Hvala lepa. Hvala ti. Pa tule je še en kamen, pa bi rad videl, kje je sebstvo njegovega življenja. Najlepša hvala. Evo, prenašam. Hvala. Moram povedati, da je Albert bil moj učitelj v gimnaziji. Imel je najzahtevnejši predmet temelji marksizma in samoupravljanja. Ampak je iz njega naredil nekaj živega in res je bil naš, najbolj naš od vseh učiteljev. In v tistih časih je bil Albert tudi disk jockey v Šiški. Zgornja Šiška. Ja, Zgornja Šiška. Agora disco. Tako. In tam je bilo možnost iti sam, če si bil 18 let, ampak mi smo bili 16 in 17 in Albert nas je tako, ne sicer na tisti glavni dan, mislim, da v petkih, tako se nas spustil noter in smo rajali in plesali in Albert je bil motivator, res. Tako da hvala ti za vso to, ti si eden od mojih najlepšimi spomini na te gimnazijske dni. Tudi tebi hvala, ker si me izobraževal. Še eno vprašanje imamo? Izvolite, Lepa. Hvala. Irma sem. Jaz v bistvu nimam vprašanje, jaz imam komentar. Meni je bilo to vajno izvajanje zelo hranljivo, zelo prijetno sem se počutila, tudi ko je gospod Albert povedal, sem se tudi zelo lepo počutila, ne. Ampak pač ta sociološka strela me je udarila v glavo in ne morem mimo nje, a ne. In zdaj bom povedala, kje so moje skrbi, a ne. Meni je zelo lepo, da se tako dobimo, da smo tako skupaj, da smo vsi podporni, to je zelo veliko vredno. Tišči me pa to, v soboto je meni moj dragi pripravil čudovit zajtrk. Tak lep, pisan, hranljiv sadje, vse sorta. Jaz sem medtem ležala v posli in sem brala dnevnika, ne. In pridem na eno stran dnevnika, ne, kjer piše, Evropska komisija pripravlja novo strategijo, ne, razvojno za 5 let, določila je svoje prioritete. Prioritete so varnost, migracije, ne. Ven je šlo okolje, ven je šla narava, o kulturi ne duha, ne sluha, ne, sociala se ne omenja nekako, ampak tako, ko postavi prioritete Evropska komisija, ne, tako pa tudi dela razpise, ne, in tako tudi pa financira, ne. In očitno bo šlo vse za tanke, migracije in za te reči, ne. In potem se jaz sprašujem, a ne, ob tem zelo prijetnem dogodku, ki ste ga danes pripravili, a ne, ko sem si kar zapisovala ves čas, nisem pod lančniku se pogovarjala, ampak sem si globoke misli zapisovala, a ne. Se sprašujem, mislim, kakšna je danes vloga sociologije, a je vloga to prijetno kramljamo med sabo, ali je to, mislim, da enostavno je treba iti ven, se tle sem opazila, da nekaj novinarjev je, kar me zelo veseli, a ne. Ampak mislim, da bi sociologi skozi Tomaža težimo, ne, tudi ko imamo našo sekcijo, da je treba iti nujno ven, a ne, v dialog, ker je sve džabe, ker se reče, lepa slovenska beseda, džabe, ne, če se mi med sabo tako lušno pogovarjamo, a ne. In se sprašujem, kaj je pri milem Bogu tlele možno napraviti, a ne, da se ta misel ne sliši samo med nami, ki smo prepričani, a ne, ampak da pride med tisti, ki imajo vzvode moči, a ne, oni, ki imajo pa vzvode moči, pa danes že vemo, da tam argument ne šteje nič, ampak samo še pozicija moči, a ne. In kako oživeti argument na onih mestih, kjer je utonil v pozabo.
Evo, to so moje modre misli. Hvala. Bravo. Ta aktivistični naboj današnjega pogovora. Evo še eno vprašanje ali komentar. Hvala vam. Jaz sem Lucija Šenkin, sem specializantka transakcijsko-analitične psihoterapije. Seveda bi se zahvalila za marsikatero zelo koristno informacijo. Vedno vas je fajn spremljati, že več let nekako vam sledi, marsikaj vašega sem prebrala in tudi v živo dajete to energijo, ki mi je zelo prijetna. To mogoče samo v zahvalo. Imam pa v bistvu vprašanje. Jaz sem veliko prej na začetku svoje karierne poti sprejemam vse pacijente, oziroma širok nabor starostni, mislim, ne. Imam pa nekako namen se v prihodnje ukvarjati predvsem starostnike. To, kar do zdaj v bistvu opažam v svoji praksi, je, da pri ljudeh v nekem aktivnem, pri mlajših ljudeh, pa pri ljudeh v srednjih letih, dejansko lahko izvajaš psihoterapijo na dolgi rok, ker nekako potrebujejo ta tvoj support. Pri starejših ljudeh, pa vidim, da imajo že toliko modrosti, da v bistvu je teh srečanj potrebnih manj, hkrati imajo pa veliko večjo potrebo po stiku s človekom. Zato sem prišla na eno idejo, da bi s časom razvila nekako terapevtske skupine za starejše. Ker se mi zdi, da jih veže pa ena skupna zadeva, in sicer je to soočanje z izgubo zdravja, z izgubo bližnjih, z izgubo vitalnosti, z izgubo neke kariere, če se upokojiš in podobno. Tako da me v bistvu zanimalo vaše mnenje glede tega, kako se vam zdi, da bi to zaživelo v praksi, kakšna je mogoče tudi stigma pri starostnikih glede tega, kako bi bili pripravljeni. Tukaj nimam v mislih starostnikov, ki so v domovih, tudi lahko, ampak nasploh to neko generacijo 65 plus, koliko se vam v bistvu zdi ta ideja realna. Drugač pa zelo hvala za predavanje. Jaz sem si sicer vaše misli zapisovala v dlančnik, za kar se opravičujem, ampak sem bila zraven za vso svojo poti. Ja, hvala za vprašanje. Meni se zdi zelo fajn, da ste zanimate za to področje, pa mislim, da med psihoterapeutkami in psihoterapeuti to ni ravno tista najbolj priljubljena tema, ali pa daleč od tega. Tako da krasno, da ste se v to smer usmerili in absolutno mislim, da skupinska oblika pogovorov ali so tako podporni, ali so bolj strogo terapevtski. Mogoče je že to vprašanje, kako postaviti strategijo pogovorov, ker veva, da so skupinske oblike dela spet na spektru. Te pravila za skupinsko terapijo so zelo stroga, verjetno prestroga za starejše, ker recimo prepovedujejo stike starejših izven terminov skupine. To najbrž veste, da res teh v osnovnih oblikah skupinske terapije je to pravilo. Tukaj pa verjetno je obratno, da je zapravo fajn, če pol pride še do dodatnih stikov, tako da tukaj že v izhodišču je najbrž ni dobro iti čist na konc spektra. Drugo, kako kot vodja skupine tukaj biti, kar se tiče načina dela, se mi zdi, da je spet znotraj psihoterapije imamo tiste, ki so bolj poudarjajo pomen metod in tehnik, pa tisti, ki poudarjamo bolj pomen teh tako imenovanih skupnih dejavnikov, kot je terapevtski odnos. In kar se mene tiče, skoraj ne zdržim. Zdaj imam recimo ena nova klientka prišla, ki je toliko stara kot jaz. Ne gre mi, da bi ostal brez samo razkrivanja. Tukaj tudi Jalom mi je zelo pomoč, ker on to nekako priporoča, seveda pod določenimi omejitvami, ne moreš zdaj prenesti težišča nase,
Ampak recimo biti človeški v teh skupinah se mi zdi nujno, da oni res začutijo, da ste Tina, če sem prav razumel, Tina? Lucija. Lucija. Evo, da jaz kot Miran, a ne, vi kot Lucija, da tudi vstopite v to. Tako da, in mislim, da je to lahko zelo tudi izpolnjujoče, ker ste rekla, ja, ti, ki so pripravljeni, pa motivirani najbrž za tako delo, imajo že v sebi nekaj modrosti. Tisti, ki ne, pač verjetno se temu izognejo tudi v tem obdobju. Če so se razvijanju modrosti dobro upirali tja do 65. leta, bojo najbolj še zdržali še kakšnih 10 do 20 let. Jaz bi vam za konec svojega izvajanja še eno tako kratko zgodbo povedal, s katero sem zaključil tudi ta svoj esej, ker mislim, da zajema mojo osnovno dilemo, kako uravnovešeno prikazati starejša leta. In ta esej sem zaključeval pred odhodom na nek enotedenski dopust na morje in sem imel tako občutek, super, nekako se mi je zdelo, sam še zaključek mi manjka, vse je napisan in 7 dni se bom odmaknil od knjig in bom se posvetil tudi moji dragi in tako naprej. Kar se mi je zgodilo je, da sem 7 dni tistega najnega dopusta še razmišljal, pisal, popravljal in v bistvu napisal 2 strani. In to je ta zaključek. Toliko sem se matral z njim. Nisem mogel najti tega. No, potem pa se mi je uspelo in tik predno smo odšla z morja. Sem rekel, no, zdaj sem pa napisal, poslušaj. Gre za zgodbo, ki jo je povedal Paul Haller. On je iz Irske, živi pa v San Franciscu in v Zenovskem centru, bil je tudi tisti, ki ga je vodil nekaj časa in v tem okviru tega Zenovskega centra v San Franciscu je tudi hospic. 20 let sta bila skupaj v tej skupnosti Zenovskega centra z prijateljem. Eno tako globoko prijateljstvo se je razvilo med njima. Ko pa je ta prijatelj prestopil v 70. leta, se je pri njem relativno hitro začela razvijati huda oblika demence. In so ga morali sprejeti v hospic. Kaj so bili glavni simptomi? In dezorientacija, hude spominske motnje, delirantne epizode, ko je bil čist meden, ni vedel, kje je v prostoru, kje je v času, tudi ni več prepoznal v določenih trenutkih celo tega Hallerja. In začel je zelo konfabulirati, to pomeni, da je kar začel nekaj pripovedovati, kar naj bi se zgodilo, pa se ni in tako naprej. Vse težje je ohranil stik z resničnostjo in samim seboj, vendar je vztrajal z meditiranjem in je prosil tega Paula Hallerja, ki ga je vsak dan obiskoval, naj mu ta stik z resničnostjo pomaga ohranjati. To se pravi, tudi haluciniral je vmes. In res sta se do zadnjega pogovarjala o tem, kaj doživlja in skupaj tudi meditirala. Zdaj, meditacija gotovo ne je eden od načinov, ker celo življenje lahko izstopamo iz tega, samo delujem, sem usmerjen k ciljem, k temu, da samo sem. In ta prijatelj, kadar je bil le v koliko toliko spet pri sebi, tudi včasih malo s pomočjo zdravil, je potem spet meditiral. In potem sta se s Paulom pogovarjala, kater del so njegove halucinacije in kaj je tisto, kar je še tako resnično. In na koncu je Paul rekel, vidite, kako je s tem procesom prebujanja te naše bitje oziroma čuječnega zavedanja tega. Ne konča se, dokler lahko dihamo. In do zadnjega diha ne vemo, kakšne preizkušnje nas še čakajo. To se mi zdi tako, ker demenca gotovo je nekaj
usodnega za modrost, a ne, razkosajo, skrčijo. In vendar, a ne, tudi z dementnim, v tem procesu razvijanja demence lahko ustrajamo. Pretresljiva zgodba zame. Do konca lahko negujemo tiste vsaj drobne otočke biti, ki nam jih bolezen ne ukrade. In seveda ne sami. A ne, to, kar sva rekla, ta socialni vidik transcendence. Zelo pomembno je bilo, da ga je Pol vsak dan obiskoval, pa ni bil edini, ki mu je pomagal, a ne, da je ohranil to svojo bit do konca. Hvala za te sklepne, globoke besede. Jaz sem imel za danes predvidevan čist drugačen scenarij, lahko verjamete, ampak mislim, da smo pravzaprav zelo v redu prišli skozi ta pogovor, še bolje, bolj spontano, bolj avtentično. In skratka, bi se vam rad vsem zahvalil, ker ste bili danes tukaj z nami. Hkrati pa bi vas še tudi povabil na naslednji dogodek, ki bo 6.6. prav tukaj v knjižnici Otona Župančiča, kjer bomo nadaljevali pogovore o gerotranscendenci, praksi, v delovnem okolju, pri ljudeh, ki so še zaposleni, ki še delajo, in drugih skupinah, ki jih danes mogoče nismo tako izpostavljali. Torej, vljudno vabljeni 6.6. ob 6. popoldne. Mislim, da je datum tak, da si ga lahko zapomnite, ne da bi si ga zapisali tako v dlan. Tega čest. Pa vendar, skratka, hvala še enkrat in lep večer vsem. Hvala tudi tebi, Oto. Hvala vsem.